Z nami sta zdaj politična komentatorja Igor Lukšič in Peter Gregorčič. Dobro večer obema. Gospod Gregorčič, kaj nam sporoča kongres Gibanja Svobode, ki se je začel s pesmijo Bella Ciao? Ali to pomeni, da je Gibanje Svoboda s to pesmijo napovedalo, da gre tudi po volivce Hanovega SD-ja? Menim, da je s to pesmijo Gibanje Svoboda povedalo, da ne zna pokazati ničesar v tem mandatu in se zaradi tega mora skrivati za antifašizmom in za čustvenim nabojem ljudi. Najpomembnejše sporočilo kongresa pa je po mojem dejal Robert Golob, ko je rekel, da potrebuje še 2 leti, da bo Slovenija prišla do točke brez povratka. In tukaj se zelo strinjam, še 2 leti take vlade in povratka ne bo več nazaj. Mislim v slabem smislu. Se strinjate s tem, gospod Lukšič? Veste, kako ta stranka je zdaj nekako dozorela. Oni ubirajo neke za Slovenijo dost nove perfine poti. Recimo, kongres je združeval vse člane stranke, ampak kot vidimo, članstvo zdaj za zmago na volitvah sploh ni pomembno. V nekaterih primerih je članstvo celo ovira. Več članov, ko imaš, se kmalu izkaže, da je rezultat slabši. Tako da to, kar se oni grejo, se pravi ta show up, tudi predsednik je nastopal ne za ljudi, ki so bili v dvorani, ampak za medije, za vse ostale. Za medije, se pravi, to je mogoče teh ljudi niti ne bilo treba, ampak nekdo je moral potem dvigati roke, da so izglasovali predsednika. Se pravi, ta minimum strankarske demokracije in minimum članstva, ki je potreben za to, da se greš politiko na tej ravni, kot se gre Svoboda, je nekaj, kar je lahko trend in pokaz tudi drugim strankam, zlasti tem, ki se na novo ustanavljajo, se pravi, kmalu ne bo niti treba članov. Po drugi strani pa gre samo za pol ta sporočila, kaj smo mi naredili, se pravi, ti v filmčkih pokažeš, kakšni so bili uspehi in to potem, kot je rekel George Bush, stay on message. In oni so naredili reformo zdravstva, to zagotavljajo, naredili so reformo zdaj, ko teče oskrba in tako naprej. Je lahko ta trend, lahko je to trend za naslednjo zmago, izvolite. Poglejte, se tle z Igorjem strinjamo, članstvo ni pomembno, morda je bilo to malo spregledano, vendar na kongres se stavljajo vsi članice in člani Gibanja Svoboda in kongres je sklepšen, če se ga drži vsaj tretjina članov. Sicer je potrebno počakati pol ure in oni so počakali pol ure, kar pomeni, da na kongresu ni bila prisotna niti tretjina članov in da je Robert Golob dobil podporo zgolj nekih 320 članic in članov Gibanja Svoboda. To je po mojem mnenju porazen rezultat, ki kaže na odtujenost od ljudi. Je pa na tem kongresu se pokazal tudi modus operandi te vlade. Naprimer, zanimivo, v uho mi je padlo, ko sem ga poslušal, celoten govor predsednika vlade, ko je dejal, da je Revoz dela električne avtomobile v Novem mestu v Sloveniji zato, ker imajo telefonsko številko predsednika vlade, ki ga lahko pokličejo in dobijo njegovo besedo. Meni se zdi to škandalozno. Poglejte, ko nek posameznik kliče predsednika vlade, govorimo o korupcijskih tveganjih. Skratka, to so bila ta sporočila kongresa, ki so meni padla v oči. Ampak gre za zagotavljanje delovnih mest, seveda, vendar ne na tak način in tukaj vidimo, da dobivamo ob nekem desnem populistu še levega populista v Republiki Sloveniji, ki je začel svoj nagovor kot nek Božiček ali Dedek Mraz in sicer je rekel, glejte, spremljam vsa vaša dejanja vsakega izmed vas in zaključil je s tem, da ko so šli na volitve leta 2022, je imel vsak svoje sanje, vendar vse sanje niso zmogle biti uresničene so bile lahko le skupne sanje. Sam menim, da so uresničene zgolj ene sanje v tej državi in to so sanje predsednika vlade, ki se je poročil, ki je napovedal, da bo za krompirjeve počitnice odšel na dopust in ki ne nazadnje, da bi vse malce potolažil, nekako kontrolirano spušča posnetke iz svoje poroke v medije, s tem zaseda medijski prostor in na primer obljublja neki happy end za javne uslužbence, govorimo o božičnici, pri čemer je sekretarka na Ministrstvu za finance na javni televiziji priznala, da bodo ta denar nekako prerazporedili iz denarja, ki ga sedaj pobirajo za dolgotrajno oskrbo. Malce cinizma, poglejte, v povprečni plači 2500 evrov, prispevek za dolgotrajno oskrbo znaša 2%, to je 50 evrov na mesec, torej poberejo nam 50 evrov vsak mesec, kar v enem letu znaša 600 evrov in nam to na koncu dajo kot neko darilo. Zdaj, menim, da v tej državi temu nihče ne bo ploskal in sicer iz 2 razlogov. Prvi je ta, znano je, da taki nizki zneski se pretvorijo v potrošnjo, kar pomeni višjo inflacijo, ki takoj pobere tisto, kar si dobil. Druga stvar
stvar, tudi vsak javni službenec, ki bo temu morda ploskal, ne, bo potem ugotovil, da ob tako velikem finančnem primanjkljaju neizbežno sledi ZUJF-2, ki bo morda znižal te plače za 30 in več odstotkov. Ne. Torej, ta ples se bo prej ali slej končal in po pijančevanju boli glava. Povejte mi, gospod Lukšič, lahko z napovedjo božičnice in s temi ukrepi, ki so za ljudi všečni, Robert Golob zmaga morda celo na volitvah, oziroma ali vi še vedno trdite, da bo Golob zmagal na levi sredini? Ali lahko s temi ukrepi, s temi nastopi, ne, tako kot ste dejali, gre za ciljano, za nek nov pristop na kongresu in tako naprej, ali lahko s tem obrne trende priljubljenosti in lahko morda celo premaga Janšo na volitvah? To, kar sem zmeraj trdil, veste, ni to ključno. To pač mu zgleda ti svetovalci prenašajo na mizo in to je recimo za slovenske razmere nekaj, kar spada zraven na nek način. Ne. Vsaka vlada misli, da če bo dala nekaj ljudem direktno v žep, da je to dobro za volitve. Gotovo je boljš, kot da bi jemala. To smo že videli, da vlada, ki jemlje, gotovo ima potem problem. Ni pa to ključno. Ne. Pri njemu je ključno to, kar je prej kolega Gregorčič govoril, namreč, da je odločevalec. Se pravi, to, kar pravi, da nosi korupcijska tveganja, seveda nosi tudi korupcijska tveganja, ne, to gotovo, ampak to, da ti v mednarodnem prostoru lahko zagotoviš, da ima Slovenija nekoga, ki bo potem, ko se z njim dogovoriš o nekih zadevah, to odločitev tudi speljal. To je nekaj, kar je Sloveniji dolgo časa manjkalo. Ne, mi smo imeli predsednike vlad, ki so nekaj obljubljali v mednarodnem prostoru, ki so poskušali speljati, ne, se spomnimo Magne ali karkoli. In enostavno ni bilo pravega odločevalca oziroma sogovornika za te, recimo na področju mednarodnih trendov. Zdaj, a je to dobro ali slabo za Slovenijo, lahko obračamo kakorkoli, ampak to zgleda, da ti, ki so nosilci velikih interesov in imajo tudi velike vplive na Slovenijo, da to podpirajo in mi je všeč in zato bo Robert Golob verjetno, po vsej verjetnosti, tudi nov mandatar. Zaradi tega, ker ima to sposobnost odločanja in spraviti odločitev v parlament. Zdaj, lahko se pogovarjamo o tem, o čemer tudi kolega Gregorčič govori, ne, da je to slabo ali kakorkoli, ampak to je po mojem mnenju ključno za ugotavljanje šans za izvolitev. In kaj je potem po vašem mnenju ob takih konstelaciji sil sploh preostane, ne, Hanovim socialnim demokratom, ki pač na nek način, ne, Han govori, ne, nismo bili seznanjeni s to božičnico, ne zdi se, kot da je začel Golob igrati izrazito zase. Glejte, to je ena stvar, kar ste rekli, igra izrazito zase, druga stvar, ki me pa izjemno skrbi, zelo napada zasebno pobudo. Skratka, vse, kar je zasebnega, zaničuje, reže, uničuje zasebno pobudo v zdravstvu. Ti ukrepi se bodo šele poznali, kajti prepovedi za delovanje zdravnikov v zasebnem sektorju bodo šele stopili v veljavo. Tega še nismo občutili. Potem napadajo tudi na tem kongresu zasebne domove za starejše, ukinjajo zasebne vrtce. Skratka, šibijo tisto jedro vsake države, ki nam zagotavlja blaginjo, to so podjetnice in podjetniki. Brez tega ni davkov. Golob je rekel, če podjetniki ne zmorete, država zmore. To kaže, da si v resnici to državo lasti za svojo lastno zabavo, da se ne zaveda, kdo polni državni proračun. Kar se pa tiče ministra Hana, bi dejal takole, da je en redkih ministrov, tukaj ga moram pohvaliti, ki zagovarja gospodarstvo, žal ni slišan in žal se včasih postavi premalo na to pozicijo, ki je po mojem mnenju pravilna. Namreč minister Han je tudi en, kolikor mi je znano, izmed pobudnikov, da bi se del dobička podjetij lahko izplačalo delavcem pod enakimi pogoji, kot jih imajo tudi lastniki zaposlenih. In menim, da so to tiste prave poti, ki lahko nagrajujejo zaposlene, ki spodbujajo tudi dodano vrednost. Veste, v tej državi manjka neke meritornosti. Skratka, mora obstajati vzročno-posledična zveza med mojim trudom, med trudom nekoga in plačilom. Če je zgolj uravnilovka, to ne vodi k boljšemu življenju za nekoga. Gospod Lukšič, se strinjate s tem, oziroma kaj preostane ministru Hanu ob takšnih nastopih predsednika največje koalicijske stranke, bili ste tudi predsednika SD-ja?
kako bi vi ravnali recimo v takih razmerah? Jaz sem svoje odravnal, kot bi se temu reklo, ne? Tako da z te pozicije ne morem govoriti, ampak to, kar dela Han in kar dela SD, je pravzaprav edino, kar lahko v tem momentu, ker je ta sila, s katero nastopa in Golob in Gibanje Svoboda, ki je vprašanje, koliko je od gibanja ostalo, ampak to je zdaj neka močna vladna struktura, ki nekako ustreza tem apetitom, če hočete, tudi mednarodni skupnosti. Tako da oni so lahko, oziroma SD je lahko to pomembna in v interesu tudi Gibanja Svoboda, ker Gibanje Svoboda, če misli, da lahko zmaga samo na volitvah in sestavlja vlado, potem se gotovo zelo moti. To v Sloveniji vsak, ki je šel na to, ne vključno z Janšo, se je opekel. In je pravzaprav SD odvisen od interesa Gibanja Svoboda, koliko mu bo odmeril prostora, ne? In koliko bo odmeril še mogoče komu drugemu. Najlepša hvala obema, da ste bili naša gosta. Hvala. Hvala lepa.